A kje? Dobro, ti? Tebi? Bo? Bo? Lepo da ti prišel, sem vesel. Kaj je to tebi, ne? Tu še je teh par kilometrov. Ja, par, koliko še ješ, nisto še ena. Ja. Koliko si že mi naredil? Ha? Veš, koliko si že naredil? Dvakrat toliko, ne? Ja. Kako se temu reče zdaj? Pisov kake. Pisov kake.